A lahko začnemo? Ti zgazda. Ja, a nismo že začela, kva? Ja, no. Ok, snemamo se, no, to je 9, da se bo pol ta Zoom objavil tudi na YouTube kanalu. Tako da tudi, če zdaj nikogar ni, nismo sami sebi namen, v vsakem primeru ne, ker nas bojo potem lahko gledali še na YouTubeu kasneje. Tako da, jaz vas vse lepo pozdravljam. Res sem vesela, da ste se vsi udeležili oziroma odzvali vabilo, katero sem povabila oziroma smo povabili. To je naš tretji tako imenovani zmedek na slepo, a ne. Namen teh pogovorov je pač, da namen pogovorov naših je, da v bistvu razbijamo stereotipe in predsodke, ki so povezani s slepoto in slabovidnostjo na različnih področjih. In danes je to seveda naš šport. Pa če kljub temu, ne, marsikdo si verjetno misli, da kljub temu, mislim, da če ne vidiš, da se nekako športom ne moreš ukvarjati, je pa to precej obratno, ne, športom se lahko ukvarjamo slepi in slabovidni tako rekreativno kot tudi pač čisto profesionalno. In zato vas danes vse lepo pozdravljam in sicer Tanjo, Jano, Marjana, Mateja in Sandja. Evo, jaz vas bom lepo prosila, da mi boste najprej vsak od vas povedal, s čim se ukvarja, kar se tiče športne aktivnosti. Ne, če dovolite, bom začela z dvema športoma, ki sta v bistvu, bom rekla, specifično za slepe in slabovidne, in to sta golbal in showdown. In zdaj dame imajo prednost, a ne, Matej, se strinjaš? Dobro, ajde. Nisem te slišala, upam, da je to privolitev, a ne? Rekel sem pa dobro, ajde. Bolj težka privolitev je bila to, ampak je bila pa, no. Ok, no, Tanja, na kratko mi povej nekaj pač o showdownu in kakšne so pač njegove posebnosti, a ne, da se slepi in slabovidni lahko ukvarjamo z njim. Ja, živjo, jaz sem Tanja. Showdown je ena res taka specifična zadeva, kakor je res samo namenjen bolj slepim pa slabovidnim. Čeprav vabimo, da lahko pridejo zraven, da igrati tudi vedeči, je ta zadeva nepoznana in tudi ni nobenega, da bi prav rad to igral. To se pravi, to je miza, dobre 3 metre, dolga približno 3 metre, malo več, široka, malo več kot meter. Okrog in krog je obroba in ker je žogica okrogla in ker je votla in zveneča, po tej mizi žogica teče oziroma jo mi eno tako loparjem odbijamo. Žogica je takale, imam s sabo slučajen, ker sem doma. V bistvu športa je, da ti daš nasprotniku gol, svojega pa seveda braniš. Na očeh imaš očala, da se nič ne vidi, to se pravi, se čisto zatemnjena. Ker je pa žogica trda, imamo pa zaščitno rokavico še, zato da nimaš poškodovanih členkov ali pa česar drugega. Cilj športa je, da ti dobiš čim prej 2 seta oziroma na 2 oziroma 3, odvisno kjer nivo igre je. Da prideš pa do enega seta je pa 11 točk. No, to je bolj kot ne bistvo vsega skupaj. 11 golov, ne, ni 11 golov. 11 točk. Ne, 11 točk, zato ker imaš tudi kazenske, a ne? V glavnem, zelo pomembno, ne, tudi glede to, da ne vidimo, da veliko poslušamo, ne, to se pravi, tukaj dela naš... sluh in orientacija. Ja, in orientacija. Pa koncentracija. Ja, tako, seveda. To je pa v vsakem športu. To je pa v vsakem športu, ne. Ok, drug šport je golbal, ne, Matej, ti si zelo aktiven v tem, naj povemo, da je tudi paraolimpijski šport, in te prosim pač še tebe, da nam v parih besedah razložiš. Bom probal v par besedah. Slište v redu? Slište me v redu, ne zdaj? Ja. Okay. Ja.
Golbal je, tudi kot je že Tanja povedala za showdown, kar poseben šport, oziroma mislim, da med slepimi pa slabovidnimi dejansko tudi tak šport, ki dejansko nima sorodnega športa med videčimi športi, oziroma ne vemo dejansko, kjer bi bil najbolj soroden šport, ne. Ker je kakorkoli showdown je še zmeraj recimo neka oblika namiznega tenisa, ne, kakor ping-pong, ampak pač še zmeraj malo prilagojen, da je za slepe. Golbal je pač dejansko šport, ki je samo za slepe in slabovidne prilagojen, igra se na 2 gola in igrišče je veliko 18 metrov je dolgo, 9 metrov je široko in v tej širini igrišča je v bistvu na vsaki strani gol, se pravi, igra se 3-3, 3 igralci na eni strani in 3 igralci na drugi strani si podajajo to žogo iz enega konca igrišča na drugi konc. Pri tem so seveda še določena pravila, kako lahko žoga potuje, oziroma kak naj bo let žoge, oziroma pač, da se žoga dotika tal, kdaj se mora dotakniti tal, kdaj se pač ne more iti po luftu žoga, ampak pač mora biti v stiku s podlago, zato da je lahko nasprotni obrambni igralci oziroma obrambna ekipa slišijo. Je pa žoga približno velika toliko kot košarkarska, se pravi, ne vem, to je 20, 24, 25 centimetrov premera, na pamet govorim, no. In v njej so taki kraguljčki, jim rečemo, taki zvončki, ki oddajajo zvok, ko se ta žoga premika. Žoga ni napihnjena z zrakom, tako kot ostale žoge, ampak ima noter take lukence, da se pač te zvončki slišijo skozi in to žogo potem en igralec prime v roko in jo vrže na drugo stran igrišča in pač poskuša zadeti gol. V nasprotni situaciji, ko brani svoj gol, pa pač posluša žogo, ki jo vrže nasprotna ekipa oziroma en igralec od nasprotne ekipe. Tekma traja 2x po 12 minut in vse skupaj, recimo, ena tekma z prekinitvami vred znaša, ne vem, slabo uro, no. Cilj je pa seveda, tako kot pač, če že imamo gole, da tisti, ki da več golov na koncu tekme, da zmaga, ne. Golov je pa približno, ne vem, od 8 do, ne vem, 12, zelo v takem širokem povprečju govorim, koliko golov se na tekmo dosega, ne, recimo 12-8 ali pa 10-7 ali pa pač tako, ne. Tekma se prekine, kadar ena ekipa povede za 10 golov, se tekma avtomatsko prekine in ne traja več. Se pravi, če je rezultat 17-7, je tekma takoj končana. Ne, to zato, da se pač pol ne vlečejo tekme med ful različno kakovostnimi ekipami do konca, če je pač zelo očitno, da bo ena ekipa zmagala. To je to, ja, imamo paraolimpijske igre, oziroma pač je paraolimpijski šport, igrajo se paraolimpijske igre, svetovna prvenstva, evropska prvenstva, pol so razdeljena na A, B, C divizijo. Jaz pa se z golbalom ukvarjam že recimo od osnovne šole naprej, no. Se pravi, to je od, ne vem, 96. leta naprej. V glavnem, že izkusil vse vrste tekmovanj, ne, v bistvu. Nekaj njih pa že res, ja. Oziroma praktično vse, ja. Vse ravni, ne? Tako. Ok, hvala, Matej. Zdaj imamo tudi med nami steznega kegljača. Zdaj, stezno kegljanje je sicer tudi šport za videče, ne? Ampak so določene posebnosti, da lahko se z njim ukvarja tudi slepi in slabovidni. In bi Marjana prosila, da nam na kratko pove te posebnosti za slepe in slabovidne. Ja, posebnosti so v bistvu... Zelo se slab slišimo, Marjan. Lahko me slišite, a je te bolj zdaj? Še mečkam. Na slušalkah si mogoče zato, potem imaš mi... Ja, na slušalke imamo biti. Ampak vse te bomo tudi tako slišali, no? Ja, bomo, sam pač, sam. A je bolj? Mečkam boljše, v redu. Ne pa veliko. Tako. Ok, kar. Ja, se s tem pač podobno kot
steze in kegli in kugle imamo iste kot pri videčih. Tako da imamo pač te 3 kategorije, B1, B2 in pa B3. Zdaj B1 mečejo iz mesta med nogami na, bi tem rekli, jajčka, ne? In imajo seveda pomočnika, ki mu daje kuglo. Potem B2 so pa lahko tudi mora imeti podajalec, vendar lahko meče na 2 načina, ali na en korak ali pa na med nogama. Jaz sem pa v kategoriji B3 in lahko rečem, pač mečemo na pač kot videči, pravi v 3 ali več korakih. Zdaj, mi mečemo vedno na polno, pravi 30 metrov na polno postavitev, torej vedno vsak novi met je postavljenih 9 keglov. So 4 seti po 30 metrov, torej potraja nekje uro z tega skupaj. Tako, super. Oprosti, nisem te slišala. B1 imajo tudi očala, ne? Vsi gor, zatemnjena. B1 mora imeti pa očala gor. Tako, da v bistvu, čeprav so B1 vsi kategorija, ki spada med slepe, so si vseeno tukaj čisto enakopravni, ker pač... Ja, kar mi je bilo zelo všeč, recimo, da ko se je pridružil, pač se že nehal, naš Franci je rekel, da mu je fajn da bomo mi to kategoriziramo, B1, B2, B3, pa da se pač to ne mešajo skupaj, en ki nekaj vidi, pa on ki nič ne vidi. Pač je rekel, da je bolj fair, ne, do vseh. Tako. Super. Sandi? Ja, reci. A? Ja, reci. Ja, zelo uspešen maratonec. Moraš zelo verjetno reče, ja, zdaj, okej, slep nekako hodi, ja, se sprehaja po znanih poteh, dobro znanih poteh. Kako pa slep teče? Ja, slep pa teče, bom rekel, mora pa obvezno pač, da ima spremljevalca, ker ta spremljevalec, bom rekel, še, bom rekel, tako mora biti še 20% vsaj, ali pa, ja, 20% bolj pripravljen kakor slepa oseba, zato da lahko zraven mene teče čisto sproščeno, da mi vse ovire, vse, kar je treba, da mi vse lahko opozarja, pa da mi da zapiti, pa da mi v support, pač on še zraven nos, kakorkoli gela, kakorkoli, pa tam gre na postajo iskat zapiti, kakorkoli, pa za vse ovire pač mi mora povedati, tako da mora biti kar špica, no, bom rekel. Tako da pa, bom rekel, mora pa, pač slepa oseba mu mora zaupati, ne, ker ga mora peljati, recimo, ki, bom rekel, ker so razpoke, karkoli, če on meni rekel, da so tam razpoke, bom se jaz avtomatsko zakrčil, mi mora on tako odpeljati stran, da jaz sploh nam vedel, da so tam razpoke, ne, bom rekel, tako bom rekel, zdaj v maratonu, bom rekel, ne, pač imamo tudi kategorije T11 pa T12, slepa slaboviden, samo smo združena, ne. Pa, kakor bom rekel, na maratonih, ni treba očal nositi, taka so pravila, ker je neznano, nimamo mi nobene prednosti, nobene šibkosti, bom rekel, ker nima smisla, da še mene zatemnejo, ker sem T11, ker bom isto naviden pač, recimo, kar se pa tiče štadionov, tudi, ki je znana pot, tam je pa ločen, tam so pa kategorije T11, T12, T13, in tam morajo tudi, bom rekel, T11, pač slepi morajo tudi očala imeti, zatemnjena, T12 ni treba, pa T13 pa tudi ne, T12 ima lahko spremljevalca, ni mu pa obvezno imeti ga, T11 pa brez spremljevalca kamor ne more priti, tako kot jaz pač na maratona, bom rekel, pridem, če je ravnina 100 metrov, pa se pa že zaletim, tako da, tle bom rekel, na kakšen način pa spremlja in usmerja pač videča oseba slepega?
Ja, drugače imamo zdaj, kuj na začetku je bila elastika, si lahko to sam predpisal, zdaj se je pa Paraolimpijski komitej z lanskim letom pač dal uzakoniti, da je predpisana vrvica, kakšna more biti, a ne, in imamo, bom rekel, kako da jo ne pišem, daš čez zapestje ali pa v rok, pa gon v rok in je trda, ni elastična. In predpisana je, bom rekel, mora biti pa tako, bom rekel, če opišem jo, ima vmes ene kugelce, a ne, in tam med tistim kugelcem mora biti tista razdalja. Pa imaš pa, mislim, da imaš od 25, od pol metra pa do 10 centimetrov, to na pamet govorim, nisem siguren, no. Samo jaz kot za maraton jo imam najdaljšo, zato ker moj spremljevalec, pač Roman Kejžar, ima zelo dolg korak, a ne, in greva zelo težko v štric, pač mora on se meni prilagoditi, a ne, ker on mora biti enega naredi korak, jaz pa enega pa pol. In kakor on z roko zacukne, jaz mislim, da kaj je, a ne, narobe, kakor me potegne, a ne, in jaz v tistem momentu stisnem, pač se zakrčem, a ne, ker med maratonom je čim bolj manj govoriti, zato ker vsaka pogovor ti gre energija, ker jo rabiš na koncu kilometrov, ta zadnjih 4-5 kilometrov rabiš energijo. In tlej je čim manj pogovora, tam, kaj je res treba pogovor, ja, drugače pa samo osredotočiti se na dihanje in piči pa psiho, glava. Moraš videti cilj. Če cilja ne vidiš, bolj sploh ne štartaš. A ne, da boš ti rekel na 5 kilometrih 10, jaz sem pa zmateren, bolj da je kapituliraš. Nehaš, ne, ja. Super, Ja. Super. Jano sem pustila za na konec z enim namenom, ker se mi zdi, da je si dost, bom rekla, da bom nov izraz uporabila, ne vem, nisem našla drugega, ampak ne vem, multišportnica, ali kako se temu reče, ne vem. Veliko enih športov si že probala, z velikimi se rekreativno ukvarjaš, ali si se ukvarjala, z katerimi tudi bolj profesionalno, pa nam malo več povej o tem, no. No, lepo zdrav še z moje strani. Da začnem, moja največja ljubezen je atletika. Sem jo izkusila kot rekreativc in pač tudi na malo višjih ravneh. Sem se tudi udeleževala svetovnih prvenstev. Imela sem sicer izpolnjeno normo tudi za Peking, ampak sem pač žal ostala doma. Tekmovala sem v bistvu v skoku v daljino, v kategoriji slepih. Sicer sem tudi tekla, tudi kuglo suvala, ampak glavna disciplina mi je bila skok v daljino, glede na to, da se peteroboj pri ženskah v moji kategoriji ni uveljavil, pač da bi bila to disciplina na, ne vem, svetovnih, evropskih prvenstvih. Druga stvar je pa pač showdown, kot se je že danes govorilo o tem, da je to specifični šport za slepe. Tukaj sem tudi v bistvu tekmovala na svetovnih, evropskih prvenstvih, mednarodnih mitingih. Poleg tega pa še rekreativno smučati, teči, veliko stvari sem probala, no. Ja, tudi golbal, to je v bistvu pa bil začetek, bolj kot ne začetek mojega športnega udejstvovanja. Ko sem prišla v osnovno šolo v Ljubljano, sem se začela tudi z golbalom ukvarjati, ampak takrat žal v bistvu pri puncah, ženskah ni bilo nekega interesa, da bi sestavili žensko ekipo. Tako da sem nekaj časa tekmovala s fanti, pa pri 15-16 letih pa pač nisem bila več njim, postali so premočni, no, oziroma niti niso bile mešane ekipe na mednarodnih tekmovanjih možne in sem pač tisto mogla dati na stran, ne. V glavnem, če povzamemo, vse, kar se tiče športa, te zanima, ne? Ja, to je itak, vse, kar se tiče športa, me zanima, sploh take stvari, pač, ko bi se dalo, da bi jih sama, čeprav je tega vedno manj, glede na to, da se mi pač tudi vid vedno bolj slabša, ne.
Ja, pač pri slepih je tako, da slej ko prej oziroma v večini primerov rabiš nek support druge osebe. To je pa pol pač že, ne vem, prvo kot prvo si najti človeka, ko bo to delal, ne, to zahteva čas, energijo, vse, ne. Ja, ko si glih, ne, začela s tem, pač, da rabiš enega človeka, ne. Ja. To je ena od, po mojem, od tistih težav, s katerimi se pač srečujemo pri ukvarjanju s športom, kljub temu, da je pač možno veliko nekih prilagoditev. Tako. Pa me zanima, kaj še tisto, recimo, da bi ti rekla, kaj so glavne težave, s katerimi se srečujemo in kako se jih da rešiti, no, na čim bolj, bom rekla, eleganten način. Veliko je odvisno od tega, kakšen človek si, ne? Ali si človek, ki te je strah, ali si zelo previden, ali tudi kdaj kaj riskiraš, ne? Tukaj sem jaz, se mi zdi bolj v tej ta drugi skupini, ne? Ko bi rada čim več sama, zaradi tega tudi včasih dobiš po puklu, ne? Drugače pa, se pravim, kar se tiče mene, na primer atletike, tam v bistvu na stadionu, kjer so tudi drugi športniki, sam slep, v bistvu nima kaj iskati. Sploh, če se greš neko malo višjo raven, da se greš tekmovalni šport, ne. Tam rabiš skozi neko asistenco, ne vem, če se spomnim nazaj, tudi trening z medicinkami, tega se pač jaz sama ne morem iti, ne vem, ko jaz na primer vržem medicinko v steno, jaz jo potem moram ujeti, ne, in če si slep, to veliko težje delaš, sploh če je veliko ljudi okoli tebe, ne. Kar se tega tiče, je v bistvu showdown si veliko bolj lahko samostojen. Je pa res, da pač tam je pa fajn, če imaš nekoga na drugi strani, oziroma zraven sebe, da ti pove, lej, tale je bila, ne vem, prekratka žoga, tale je bila predolga, ne vem, 10 centi stran od gola si, ne. Vse posod so ti pač vseeno potrebne oči. Je pač možen del treninga, ne vem, tudi doma ali pa sam na mizi. Ampak, ko pa hočeš dodelovati finese, ko hočeš, ne vem, neko natančnost, pa je še vseeno zelo fajn, da imaš nekoga, ko ti v bistvu pomaga, ko ti opiše, ko ti pove, ne. Ja, da ti pove tudi pa, kako je nasprotnik, ki je šibkejši, ki je močnejši, a ne, kakorkoli. Ja, lej, saj tudi šibkejši nasprotnik je boljš kot nič, če mene vprašaš, ne. Ja, sigurno boljše, Sploh, če mogoče še kaj vidi, ne. Ja. Sam se pravim, ko pa hočeš res dodelovati, ne, ko hočeš, ne vem, malenkosti, je pač rabiš še Ja, dodatne pa fajn oči. vidiš osebo, da vidi tvoj udarc, kam, kje bo vrata, ne. Ja. To je pa pri vseh tako športih, kakorkoli, da ti tehniko ali pa kakorkoli izboljša, ne. Dobro, to zdaj pač govorimo o tem, če se pač ukvarjaš na, ne vem. Ja, na profesionalnem, ne na Ja. amaterskem, a ne. Ja, tako. Če si pa rekreativc, pa dobro, lej, marsikaj se da, ne vem, jaz zdaj večinoma hodim, Veliko se da, veliko. hitro hojo, zelo rada bi tekla, ampak to pač kot slepa oseba, toliko še pa nisem, da bi si to upala, dobro, če bi bilo to nekje, ne vem, ko bi vedela, da sem bolj kot ne sama, ne, Tako bi je. mogoče se človek se malo razkiral, Ja, pa da ni nekih veliko dreves, suporta potokov. rabaš, veš. Ne? Ali ti bo predstavljen kot tak, da si lahko v športu kot enakovreden, kosiš z ostalimi, ali pa da si lahko vsaj zabavaš, ali ti bo pa to kot neka muka in napor, ne? In seveda, kako se mu šla predstaviti. seveda to vpliva tudi na to, ali boš doma ti tiste 3 trebušnjake ali pa 3 serije po 50 trebušnjakov naredil, ali jih pa ne boš, pač, ali boš šel iz te cone udobja, pa boš nekaj naredil za sebe, ali ne boš. Pač, Ja, to je to, a ne, to je to je velikokrat se mi zdi, da je pač pol to To se pravi, če tule, če povzamemo, ne, ni... Tle je sanje od vzgoja, ne, pač od Ja. majhnega otroka, ne, a so ga pustili ujčkati, ne, a so ga že pustili, da se je kaj prekucnil, zastopaš pa kakšno buško dobu, a so rekli, ne, to pa ti tega ne moreš, a ne. Meni recimo najslabije je, da ti enemu rečeš, ti tega ne zmoreš. Ja, Zmorem, Moje, če se samo mene, majhen pomoči, a ne. Ali pa pri tebi se je pa tudi mogla verjetno neka preobrazba zgoditi, oziroma kako si prišel na to pot teka, zato ker ti si prej Ja, dobro videl, ne? Zato, da sem pač
nekaj se ti je, Jaz sem prej videl, si dobil z okolja, nekaj te je pretegnilo k temu, ne? Glede na to, da se prej Ja, sem bil že prej, jaz sem bil že prej kot športnik, pač ni mi bilo nič vojslo podarjeno, pač hišo smo delali, nič v bistvu samo pač vzgoja, bom rekel, sem staršem, sem imam pokojne, ampak sem hvaležen, da pač so me ne zmehal, ampak pač sem mogel to narediti, ampak vztrajnost, pač delo, pač da brez tega se nič, kakorkoli, tudi vidiš, sem po 11 ur delal, pa nikoli nisem zajamral, pa sem za vse cajt, samo pač tudi daj mu še to, bom rekel, z obesticem potrpeti, pač skozi, pač se zase delaš, Moje se pa videti z Jano kak strinjale, da moraš imeti kak karakter za te zadeve. Ni samo vse vzgoja, ok, je veliko vzgoja, ampak če imaš ti voljo, da se gibaš, boš tudi, če ne vidiš ali ne slišaš ali ne moreš hoditi kakorkoli, moraš ti imeti karakter, moraš imeti voljo za miganje, ne glede na vzgojo. Ja, to se gura, Jaz govorim o tem, če jaz recimo ne vem, kako bi bilo pri meni, če ne bi hodil v Zavod za slepe v osnovno šolo in pač moj primer se mi zdi, da je tak, da jaz sem se tam počutil kompetitivnega, kako ne rečem, konkurenčnega v športu in zato mi je bilo to fajn početi, zato ker sem lahko čutil, da sem... Zato, ker si tam lahko izražal sebe, zastopaš, Zato, ker sem nek uspeh doživljal in me to spodbujalo naprej, Zdaj, če bi bil v navadni, redni osnovni šoli, pa pri telovadbi ne bi nič delal, ne vem, kako bi bilo danes, bi me šport toliko zanimal ali ne. Se pravi, pač ja, seveda je ta vpliv okolja in pač tudi karakter v sebe, Pa karakter pa zdaj tudi odvisen, veš, a si ti na vasi, a si ti tam kje si rasel gor, a si ti kot otrok jagal, pač jaz lahko rečem. No, to je bil moj argument temu, kakor pač, ali pa dopolnitev, ki si rekel, da pač lahko človeku poveš 2-krat ali pa 5-krat, pa da mu more samemu kapniti, ampak ko je pač veliko večdimenzionalno, se mi zdi to pač, kaj lahko... Ja, komu je bilo pač naučeno, kakorkoli. Jaz bi tule izpostavila eno stvar, ko je Matej prej rekel, če bi bil v klasični šoli, ne bi telovadil. Jaz sem rekel, da ne vem. Je ena zadeva danes, s katero se marsikdo, mislim, da srečuje od slepih pa slabovidnih, ko se ne vloži trud. Tle pa lahko jaz nekaj povem. No, jaz sem hodila v redno osnovno šolo, pač klasično in v Zavod za slepe pa slabovidne, ki je prilagojen za slepe in to je bilo vse v osnovni šoli. V klasični oziroma redni osnovni šoli sem bila na telovadbi, delala pač tiste stvari, ker sem jih zmožna bila delati, marsikaj tudi takih stvari, ki jih ne bi smela delati zaradi vida, ker pač imam možnost raznih posledic. In sem imela na koncu, kljub temu, da sem delala neocenjeno telovadbo. Res smo se pritožili na to, da so mi ocenili. Ko sem prišla v zavod, sem lahko spet vse isto delala, kot prej, tiste stvari, ki sem jih lahko delala, stvari so bile prilagojene. In tam sem šele spoznala pač športe za slepe, oziroma za prilagojene športe, tudi lahko navadne športe, ampak da so prilagojeni za slepe. In bil tukaj problem, da če si ti v rednih šolah, se mi zdi, da je premalo, da jejo tam tisti, ki pridejo tvoji mobilni ali pa kdorkoli, da premalo ti povejo, kaj bi ti lahko delal oziroma kako bi ti lahko pomagal, kako bi se zadeve lahko prilagodilo, sploh v športu, ki ostale stvari še nekako ne grejo. Zaradi tega, ker tam športna vzgoja nekako ni pripravljena na spremembe oziroma na prilagoditve. Vsaj tak je moj mnenje. Glede na to, da smo zdaj, vsi smo tukaj, lahko rečem, zelo dobri, zelo vrhunski, ki nismo profesionalni, ker pač, vsaj moj šport showdown ni profesionalen, kot da bi rekel olimpijske igre oziroma paraolimpijske igre, ampak iz ene neocenjene telovanje do tega, da si nekje v svetovnem vrhu, je pa kar velika razlika. Dejstvo je, da pač ni problem toliko, se mi zdi, v tem, da se otrokom pove oziroma ne pove, kaj lahko pa kaj ne. Bolj problem je v tem, da se učiteljem očitno ali ne pove oziroma da se jim ne zdi smiselno, da te rajš posedejo na klop, pa ti tam, ne vem, sediš pa čakaš konec ure, ne. Ker dejstvo je, da pač
Športna vzgoja v šoli je še neko, se mi zdi, vedno neki mal za ostalimi predmeti, ne? Normalno. Športna vzgoja ni enakopravna matematiki ali pa Ja, vse likovne in glasbe je dosti podobno. Ja, jaz se s tem ne strinjam, da je to tak, ne? Ampak ljudje bi mogli vedeti, da pri slepih je še to toliko bolj pomembno, ne pa manj pomembno gibanje. Še toliko bolj pomembno delo, ne vem, zato, da si ti v fizični kondiciji, da ne vem, da delaš na tem, da imaš boljše ravnotežje, glede na to, da slepi pač imamo slabše ravnotežje. Ja, ampak bi mogli dosti na stabilizaciji delati, ne? Lej, v glavnem, meni se zdi, da ni to prav, da se šport postavlja že tako ali tako pač v šolah malo nazaj, pri nam, pa še toliko manj, glede na to, da nam to še veliko bolj koristi, ne? Ja, sem Jana, ne? Koristi tako vsakemu, ampak ni prav, da se otroke poseda na klop, ja, se ti to ne moreš, se ti ono ne moreš, se ti tretje ne moreš, ne. Zato se jaz tukaj strinjam popolnoma z Matejem, ko je rekel, da pač, če ne bi prišel v Ljubljano, Bog ve, kaj bi bilo z njegovim športom. Jaz tudi za sebe moram tako reči, če jaz ne bi prišla v Ljubljano, verjetno bi se ukvarjala z nečim tak, rekreativno ali pa ne vem, ampak tako veselje, ko sem ga jaz tam dobila, tako veselje zaradi tega, ker sem videla, da sem med sebi enakimi, ne? Da se lahko kosam z nekom, ne? Ja, da sem pač približno v enakem položaju z nekom in ti takrat razviješ veliko večje, ne vem, pač rečem moč, da se boriš, ne? Ko pa če si skozi nekje odzadi, ne? Če si med drugimi, ne? Ko si skozi nekje odzadi. Ja, Jana, tle je problema, veš, med stilom šolama, ne, bom rekel, ne, pač da ti en slep gre med redno šolo, ne, ker ta prfoks za telovado, kakorkoli, nima izkušenj iz slepo osebo in on se more posvečati, bom rekel, 30 otrok ima, težko pa samo enega pač nekaj pač drugače dela, ne, in ga izpostavlja, ne. Zato pač so določene, ne vem, ugodnosti oziroma pravice. Ali pa tle bom rekel, ne, tle jaz staršem ne dam lih prav, daj ga raj v šolo za slepe, ne, ampak to jim je pač že pod nivojama, ne, da je njihov otrok manj vreden, ne. Definitivno se marsikaj da, ne, tudi strani učiteljev za šport iz klasičnih šol. Jaz bi tukaj še dopolnil Jano, no. Jaz bi rekel, da oziroma dopolnil to debato v tem smislu, da pač dejansko je tudi učiteljem ali pa delavcem v rednih šolah težko. Tudi dinamika je nasplošno druga, zato ker pač v zavodu smo bili vsi med sabo, ne bom rekel enaki, ampak vsi smo imeli neki, ne. Vsi ste imeli en primanjkljaj, ne. Čakaj samo malo, Sandi, no. Se pravi, vsi smo se mogli en drugemu prilagajati, pa vedeli smo, da en vidi toliko, drug vidi tam toliko, ne. V redni šoli si pa ti eden med vsemi ostalimi in pač dejansko bi se mogli vsi ostali tebi prilagajati in ni te dinamike. Ne, v zavodu je bilo tako, v zavodu je bilo za enega slepega ali pa slabovidnega, se pravi za mene, tako kot je bilo za enega videčega, ki se je rad ukvarjal s športom v osnovni šoli. Prišel je med sebi enake ali pa podobne in so se tam pač lahko igrali. Ne? Zdaj, tudi karkoli boš prilagajal v osnovni šoli, ne, se bo vedel, da se prilagaja slepo in slabovidnemu in bo že pač, ne bo to neka vsakdanja taka dinamika, drugače bo, ne. Tam smo imeli take in take športe, smo igrali tudi košarko, smo igrali nogomet. Vse je bilo pač, samo pač mi med sabo smo to delali. Pač si videl podaje ali pa je nisi videl, je šla v avto, pač drugače je bilo, ampak si lahko bil glih tako dober. Ni bilo takih razlik med mano pa med ostalimi, kot bi lahko bile drugod. Ni bilo razlik, ja. To je več, v osnovnih šolah, pač oziroma v šolah videčih, z ostalimi videčimi je to pač seveda tudi težko, ne. Tudi če se nekdo lahko ful trudi, bo imel manjše možnosti, da bo pri enemu slabovidnemu ali pa slepemu pomagal razviti to veselje do športa. Ne, ker pa se mora razviti verjetno že v nekih mladih letih, lahko se tudi seveda tudi kasneje, ampak pri slepih bi še to dopolnil, kaj Jana prej govorila, in namreč to, da je ful pomembno gibanje nasploh že za slepe,
tudi za slabovidne, že samo zato, da se koordinacija razvija, da se ti naučiš normalno hoditi, da se naučiš imeti sproščen korak, da znaš teči. Verjetno se boš, 30 let star človek tega teže naučil, kot pa 5 let star otrok. In slepi, ki ne vidijo, mislim, da morajo pač verjetno več suporta imeti pri tem, da lahko to koordinacijo osvojijo. In to pa mislim, da kot otrok, tudi pri športni vzgoji in tudi pri doma, pri starših oziroma pač se lahko veliko naredi. Veliko je enih dejavnikov. Vse naredi, ja. Je bilo pa tudi, da ne bo tudi pomote. Tudi v zavodu se niso vsi ukvarjali s športom, tako, kot se tudi v šolah Eni so bili za šport, eni pa niso bili. To je pa posod enako, Samo dejansko je stvar v tem, da če človek nekaj tega vseb ima, da mu ti pomagaš to razviti, oziroma da tega potencijala oziroma tega veselja, kakorkoli talenta, ne zatreš. Kar pa mislim, da se lahko dogaja zdaj v inkluziji oziroma integraciji, kakorkoli. Se upravičujem, da sem bil tako dolg, ampak... Vse v redu. Hotela sem še Marjana nekaj vprašati, ko ne pride do besede, veš. Marjan, si še z nami? Zdaj govorimo, kateri športi so naslepe, kateri pa ne. Jaz sem moč imel to, slišal sem pač v srednji šoli padel veliko v to stvar, v ta šport, ki se pa lahko tudi ukvarjam enakovredno z videčimi. Pač to mi pač omogoča moj ostanek vida. Tudi sem član Triglava iz Kranja. Lahko rečem, da so me zelo dobro sprijeli. Je pa to dejstvo, da je pač da je pač hoče to višjo raven, ki tu rečem, da je šport dejansko krut, če to tako rečemo, ko govorimo o nekih teh resnejša, ne kot rekreativno. Čeprav je moj sport še vedno ga vzame zelo rekreativno, čeprav da si pač neki reprezentant, pa to pač da sem dejansko sam za vse, če tako rečem, še vedno pa je to hobi, hobi. Ja, tako bom rekel, sem član našega Triglava iz Kranja in dejansko, kot sem rekel, so me dobre smeri, sem se pa vidi, pač tako je, če ti gre, si lahko zraven, če ti ne, pa ne. Pač dosti mi dosti pomagajo, te vodijo, pri tem nekaj znam pač ne moreš ti nekaj metati, dejansko se da z videčimi v tem športu konkurirati. Tako kot jaz lahko, pač rečem, konkuriram pri teku, z videčimi, Ni veliko Slovencev, ki me prihti. Recimo v šolo, pa z vedečimi igrati košarke, nogomet, rokomet, odbojka, nisi mogel, ker pač on toliko bolj vidi, hitrejši kaj. Ti je dal gol, koš, te je šel mimo tebe. Ne, da zato, da bi bil mogoče fizično toliko hitrejši, ampak zato, on vidi bolj kot tebe. Ja, tako vidi bolj in te lahko pač zaradi tega ima prednost toliko veliko. Definitivno pa so neke omejitve, zaradi vida, normalno, dejstvo pa je, da tako je Sandi prej rekel, marsikaj se da, če ne drugače doma potelovaditi, pa že nekaj narediš. Nekaj narediš, ali pa sprehod, kakor ti omogoče, samo to je pa stvar človeka. Ja, tako. Tako da so se tudi lahko, Sanja, pohvalim, lanskrat na Ljubljanskem maratonu sem med videčimi v svoji konkurenci zmagal, v svojem letniku. Zakaj ne? To je pač taka disciplina, kjer lahko, Ja, pač lahko samo, če se to pač delaš, samo to, pač 2 treninga, pač pa prehrana, to je odvisno vse od supporta,
Če imaš Tako da ti pa- na voljo do gibanja, pa je sploh ni važen. Pač ne greš, ne vem, ne boš sedel za televizijo, za računalnikom, ampak boš tistih 5 minut, bi ne vse limonado pogledal, boš šel ven na sprehod. Ali pa ne vem, Ja. kot Jana bi šla laufat, predvsej verjamem, če bi imela vsaj možnost laufanja. Možnost, a ne? Pač jaz sem si to možnost naredil doma, ne, ker sem si pač Ja, imam če imaš hišo in sem tekaško si uredil stezo, ja. tekalno, a ne, pač to No, je... jaz recimo, jaz ogromen prehodam, jaz ogromen peš grem. Če se le da, če je le možnost iti peš, pa da imam časovno, nimam neke omejitve, ne bom šla tele, ker sem v Ljubljani na Trolo, pa tudi če treba, ne vem, iz Šiške na več, grem raje peš. Ne? Ti raj povej, da greš gor past, kravce. Letos ne, Ne? Polneška. No? Ej, no, se bo tam videl to pol zmedla. Ok, Sanja. Ne, sej ni sploh težav. Ja. Vas bo No, pač no, zanimalo, jaz sem- lahko Sandi, potem klepetate še naprej. Sanja, tukaj med športno rekreacijo sem se poškodovala. Ja, no, tako, evo. aha, tam, pa je pa to odškodnina, pa je v redu. Evo ti šport. Sanja, a lahko še Ja. omenim, pač slepi imamo tako, čisto še en tak šport, bom rekel, vrtni šport, vrtno keglanje, no, to je pa bolj tak športno, bom rekel, Za druženje. za druženje, ja. Sem ga nekako namenoma pač izpustila, ker se mi zdi, da so druge discipline veliko bolj športne. Ja, se vem, ja, Ampak- pa imaš svoje tudi, a ne, planinstvo, pohodništvo, karkoli, a ne, Tako. pač jaz se No, lahko... evo, zato je zelo aktivna med slepimi pa slabovidnimi Ja. tale pohodništvo. Ja. To Jana lahko največ pove. Jana. To jaz lahko povem, ker sem lansko bil Bo na Jana Triglava. povedala, Jana tudi hod, evo, da še Jano slišimo. Ja, v bistvu to je projekt Planinske zveze Slovenija v sodelovanju pač z našo zvezo oziroma z društvom KPŠRD. V bistvu jaz sem tega ful vesela, prišla je ideja v bistvu iz strani slepih, da bi se prehodilo slovensko planinsko pot, bivša slovenska planinska transverzala, v glavnem zdaj se reče slovenska planinska pot. Ja, to vem. Začeli smo letos, malo nas je korona prestavila oziroma pač omejila pohode, glede na to, da pač koče niso odprte oziroma bomo videli, kaj še bo. Smo omejeni na enodnevne pohode, pridno nabiramo žige, jaz sem tega zelo vesela, je možnost, da se vključijo vsi, tudi videči, kdor želi nas poznati, biti z nami hoditi, karkoli, v glavnem, vsi lepo povabljeni. Mislim, da zdaj le 14. junija bi se naj šlo na Nanos, potem Lisca, v glavnem dogaja se. Super. Še dela ena stvar, se. ne, v bistvu. A Ja. se tudi lahko pohvalim, ker sem bil lanskrat na Triglav, pa še Na pa hitro. slepa. Drugače pa mogoče smo pozabili še Pikado omeniti, ne? Je To pa je pa tudi nekaj novega, no, to je pa še pri bolj... slepih. To je je pa pa še bolj Ja, tak pa luftarski nekih šport. športa, je. Dobro, naj bi se Ampak tukaj noter štel, ne? Ja. Ne, hočem samo to reči, da tudi s tem se lahko človek ukvarja, če pač je prilagojeno, ne? tako in so prilagojeni, ne. No, je tako pa- pa je tudi šah in podobne zadeve. a ne. Tako. Šah, smučanje, kolesarjenje, To. plavanje. Vse v Ja, bistvu, plavanje tudi. Tako da, veliko stvari je, s katerimi se lahko, ne. Plezanje. ukvarjamo. Ja, Jaz sem tudi je rekel, da plezanje. Jaz sem rekel, da je bil včeraj dokumentarc od enega fanta, ki je bil na Sloveniji, Ja. pleza slep pa pleza, no. A res? Je bilo včeraj. Ja. To Kje pa- pa bilo? Nisem ga gledal, ampak sem ga pa videl na Na pamet. Sloveniji 2 se mi zdi, da je bilo. Ne, ali na enki ali na Sloveniji, na dvojki, ja. nekje je bil. Na dvojki imajo več verjetno, ja. No, kakorkoli, pač tudi to obstaja. Tudi to, ja. Da se če A ti vas pogledaš hočeš v za tujini, konec še imaš nekaj od vprašati? od nogometa, košarke, vse ful različnih športov imaš za slepe, rugby, kaj jaz vem, vse imaš v tujini. Ja, košarke, ne vem, nogomet pa je tudi, ja. Tudi, ja. Ja, neki probavajo S skozi. tem, da v Sloveniji, mislim, je veliko stvari take, ko je v tujini, se mi zdi veliko bolj že razvitih, kot pri nas v Sloveniji, ne. Ja, pa veš kaj je pri nas narobe, a ne, ker ni tle trga, pač bom rekel, ni ljudi, da bi se s tem ukvarjali in poj ni,
Je Jana dobro ekonomije. povedala, ne? Je hotela tekmovati, pa pač ni se sestavila ekipa, ne? Tako da pač Ja, ni pač ženske ekipe, karkoli. Dejstvo je, da bomo mi s tem, ko se bomo pojavljali, ko bomo govorili o tem, tudi s takimi zadevami, ko je tole, mogoče pa nekomu ne odprli oči, ampak ga mogoče malo premaknili, da bo Ja, majhen premaknil, da bo pa mora začel, biti da bo razmišljati. začel razmišljati o tej smeri ali pa ne vem, da bi se mogoče kje vključil. Sej, jaz pač razumem, da v ljudeh je, ne vem, strah, ne znajo pristopiti, ne? In tukaj je na nas, da v bistvu, če že nekdo pride, da ga probamo sprostiti, da se, ne vem, magari pohecamo z njim, da vidi, da na koncu nismo nič drugačni, razen tega, da ne vidimo, ne? Ja, so smo še boljši človeki, drugače. Ja, no, to veš, ne vem, vsak persep. Zdaj, da boš nekoga pač prejudiciral ali pa zapostavljal, pač, lej, smo ljudje taki, kot smo, Ja. z določenimi kvalitetami oziroma z določenimi nekvalitetami, kar si moramo kot tudi vsi priznati, ostali. ne? Pa, imamo šibke in dobre lastnosti, kakorkoli, to smo vsi, Tako ne, kot tako vsak. nekako, ampak ja, pa če en kompromis sklenemo, kakorkoli se pa to da pogovoriti, ne. Je pa to Je pa res, skupaj- ja. Med slepim je, kot šport, če gledaš, izredno malo različnih ljudi v različnih športih. Kot Tako. vemo, da se kar dosti istih ljudi pojavlja v različnih športih Povsod, in imamo ja. kar omejitve, kje lahko kdo kaj igra in kdo ne. Tako da res bi bilo fajn, da se kakšen pridružil vsem telam zadevam, pa tudi če je sam rekreativen, se nikoli ne moreš v prvem letu priti do seveda, ne vem kakšnega seveda. visokega uspeha. Ja, ne, zato ker recimo jaz tudi vrtno, showdown, pa stezno keglam, pa kjer nisem čisto za nič, no. Ampak moj šport je maraton, ne, in Ej, tako da je- kaj bi rekli, da vam je pozitivnega dal šport, recimo, tako najbolj? Družbo, poznanstva, Tako, ja, tako, ja. ogromno tega. Družba, poslanstva pa užitke, ki jih sam šport po sebi nudi. To pa tako, Ja. tako. Pa da probaš svoje meje, zastopaš, da si tam, a ne, pač Ja. zmogljivosti sebe sforbavaš, pa da se pač zadovoljstvo, pač Pa tisto. tudi med potovanjem imaš tudi precej tega, če si res uspešen. Ja, tudi ja. Vse mi je pravijo, ko sem šel v Dubaj. Ja, sej lepa, ne, ali pa Rio. Je pač, tako da ga na drugačen način doživiš, a ne. Ga še bolj doživiš, kot je en videč, a ne, gun gleda, to ti pa začutiš, a ne, ljudi. Pač, tudi v Sant Moricu, pač, jaz sem začutil, kako je to čist mest, a ne pa, a veš, pa folk, a ne, pač, tudi en mi ni potrobil, pa sem po Ceslaufu, kot mi tle v Sloveniji trubili, tako da je bilo groza, a ne. Tam No, pa jaz bi tudi noben ni potrobil, a ne. Tako da- Jana? Mogoče bi sam še to rekla, ne, da pač, če si že športnik, si verjetno, glede na to, da si pač z vidom omejen, po svoje vztrajen, trmast, ne vem, kako bi se še temu reklo, ne. Vsem skupaj pa mogoče te še ukrepi v neki, ne vem, samodisciplini ali pa, ne vem, da res, ne vem, da ugotoviš, da si odločen, ne vem, Da zmoreš. to, discipliniran, odločen, vztrajen. Ne, to so pač, to ti da šport. Ja, Če to se ti da. strinjam. Si sam po sebi že takšen, ne, to te v bistvu sam še poglobi, ne. Če hočeš uspeti, ja. Ja, Tako. Jana, prav si rekla, disciplino ti da, ne pač. Ja. Če povzamemo, ne, v bistvu vabljeni, bomo rekli, vsi slepi in slabovidni, a ne, da se skušajo tudi čim več športno udejstvovati, pa ni treba na vrhunski ravni, ampak lahko samo rekreativno, a ne, ker smo danes slišali, da nam lahko kljub tem oviram, ki so zaradi slepote pa slabovidnosti veliko, kljub temu veliko da, ne, šport, veliko pozitivnega, pa upamo, ne, da nas bojo slišali tudi, bom rekla, tudi videči, pa če nas slišijo trije, pa če je kdo izmed njih tak, ki bo zainteresiran za kakršnokoli sodelovanje z nami in da mu bo to všeč, bomo veliko naredili, se mi zdi. Ja, pa Sanja, a ne, jaz bi tle, a ne, sam vsak slep mora tisti korak prvi narediti, če si želi, mora dostopati do društva, na društvo vprašati, kam omogočajo, kakšne možnosti ima karkoli, ali pa, bom rekel, še na splošno, nas spet, kakor nas je vzpostavili, nas lahko kontaktirajo, kakorkoli dobijo informacije in mi lahko veliko svetujemo.
No, Ja, tudi tukaj sem jaz hotela. Ker se glih o tem pogovarjamo, prosti se, Tanja, ne? Rede. Ko boste zdaj to nekaj posneli, pa to, ne, pa če slučajno se bo res kdo najdel, ki bo rekel, wow, jaz bi pa to nekaj sprobil, ne, pa se pač naj napiše ali kakšne kontakte od spodaj, recimo mene za golbal ali pa kogarkoli, če se bi kdo da se lahko direkt tudi na koga obrne, ne, ker bomo verjetno lahko kaj več povedali, ker na samem društvu Super, ali pač nekje, ne. Super predlog. Res je, Glede, mi no. smo izpostavili tukaj do zdaj sam pač šolo, zavod za slepe pa slabovidne. Kot je rekel Sandi, zelo veliko je, če se obrneš že na medobčinska društva, te že oni marsikaj usmerjajo naprej, drugače pa ali ZŠI oziroma zdaj nova varianta, sem pozabila, kako se imenuje, No, v glavnem, ja. ali pa zveza društva, s katerim je zdaj pač tale sodelovanje. Ne. Se pravi, res je v bistvu, da se najde kontakt, da najdemo enega, ki bi bil res pripravljen posredovati informacije naprej, pa kakor je rekel Matej, da se tudi tukaj od spod napišejo kontakti, tisti najbolj pomembni za šport. Pa dejstvo je, ne, da pri teh stvarih moraš biti zelo vztrajen, pa mogoče tudi zelo kdaj trmast oziroma tečen, bom rekla. Glavo ker- se Ja, vidi, moraš ne. imeti, Ja, ne, res. Jana, moraš imeti svoj ego. Pa ni tukaj toliko ego, ampak pač probati nekaj doseči, ker velikrat je tako, da potrkaš na ena vrata, pa se ti mogoče ne odprejo, potrkaš na druga, se ti odprejo, pa te pošljajo drugam. Ja, Zato pravim, ne, da pač Jana, pa tukaj še je to bi rekel tle, a ne pač v športu, a ne pač, pa dej, tista oseba, ki bo začela, dej si nizke cilje, ne si visoke cilje, da pač ko v začetnik, da si na cilj, jaz se pa vidim naslednje let na olimpijskih, ampak dej si cilj, da boš danes 1 kilometer prehodil, čez 2 meseca boš pa 5 kilometrov prehodil, ne, da boš danes prehodil, začel z nule, pa da boš 21 kilometrov prehodil, ne, pač Predvsem majhne realne cilje. cilje, ne. In boš majhne cilje, in da so tisti uresničljivi, ko ga boš uresničil, boš ti zadovoljen, vesel. Tako kot jaz, recimo, en maraton prelaufen, pač, daj, sem zadovoljen, pač se sam vidim, a se dobro počutim, daj, in sem zmagal, sam sebe sem pač zadovoljen, ne. In sem sam svoj zmagovalec. Sebi To sem je si že dal res, nagrado. ampak moraš imeti ljudi okoli sebe, ko ti to pomagajo. Saj si sam povedal, ne? Moraš imeti ekipo za to, da pač priješ nekam. Ja, In samo tukaj da- pri iskanju tega pač moraš biti vztrajen, moraš biti trmast, moraš... Ja. To moraš biti pa sam, pač Tečen. pa moraš, ti moraš biti prvi človek, pa moraš pa ti ljudi, ki jim zaupaš, pač najdeti, pa da ti se zdolje pa hvaležen in moraš biti pač, tako bom rekel, eno z drugim mora biti. Super, super. Meni je bilo zelo všeč tole, kar smo danes pač uspeli izpostaviti. Definitivno je pa to pač lahko večna debata, a ne, tem je ogromno mnenj tudi, a ne, zdaj, če bi nas še več bilo, bi bilo mnenj še verjetno kaj več, a ne. Ampak zaenkrat sem zelo, zelo vesela, da ste se udeležili današnjega pogovora. Meni je bilo zelo všeč, upam, da tudi vam. In se vam res zahvaljujem in priporočam še za kakšno podobno akcijo. Če ne vi, pa še kdo drug, a ne. No, jaz bi še tole rekla, jaz se res tudi zahvalila tudi naši pač zvezi, se pravi in zvezi društev slepih pa slabovidnih in tudi zvezi za šport invalidov Slovenije, kjer šport invalidov res podpirajo in jim probajo pomagati na čim boljši način, tako da lahko tudi tekmujemo na različnih tekmovanjih in v Sloveniji in tujini. To je bilo res fajn tudi, da se nadaljuje zadeva ta zgodba. Tako da je bilo res pleten čim več tekmovalcev dobiti in tudi čim več tekmovanj v različnih športih peljati naprej. Tanja, jaz se tle čisto podpiram, ker zveza pač, bom rekel, je za vsakega športnika, kjerkoli bi se hotel športa, ima odprte roke, a ne? Evo, super zaključek. Jaz se vam najlepše zahvaljujem. Jaz vam maham. Čau! Jaz vam dam pa enega lupčka tekaškega, danes je 8 km že Zdaj, če vas ne bojo dol vrgli, se še lahko klepetate naprej. A ti nas boš dol vrgla, kako? Ne, jaz ne. Jaz ne, Pa se ampak zdaj lahko Stanjo zmenim, Pustite. za kam boš šla kravce. jaz šibam na razstavo, otvoritev razstave. No, lepo se mej. Lepo se Ja. Ajde, čau, čau! Kaj? Ajde, lepo se majte.
Lepo se hvala za meni pogovor. Ja, Pa veliko enako. športnih uspehov. Ajdi. Čau. Enako. Čau, čau, Čau. adijo.